Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabim, da se mi pridružite pri raziskovanju enega manj znanih slovenskih slapov. To je Piračivski slap, ki se nahaja v bližini naselja Brezje. Na temle razcepu gremo dol v levo, ne po te potki naprej, ampak tule dol. Evo, takole, tu imamo dva mostička, čez katera gremo. V bistvu so kar trije. Tukaj je še eden. Tu nas pot pripelje do enega podrtega drevesa. Tu imamo še eno podrto drevo. Pa pojdimo kar malo po njem. Na temle razcepu bomo šli pa desno. Tukaj dol. Tu je bil pa kar močan vetrolom, povsod polomljeno drevje. Ravno čez pot. No, pa smo pri potoku, ampak zgleda, da bo slap danes majhen, saj je pretok vode zelo, zelo nizek. Pot nadaljujemo po desnem bregu potoka, sledimo pa tej potki. Pot je pa kar precej uničena, posledica vetroloma. Most je podrt, zato je treba čez tukaj. No, pa ponovno prihajamo do razcepa. Ne smete iti po teli široki poti gor, ampak je potrebno iti tukaj dol. Tu pot sicer izgine, ta večja, ampak nič se bati, samo naravnost čez tale manjši travnik. Tamle noter v gozdu boste pa že videli pa je pot. Ko pridete čez tisti travnik in pridete do potoka, ga bo potrebno tukaj nekje prečiti. Ker tam, kjer je bil nekoč prehod, ga danes ni več. Jaz grem kar tle čez vodo. Tako, da sem čez in tukaj že najdem pot. Od tu naprej pa pot nadaljujemo po levi strani struge. Še ena zanimivost ob poti, tole je volkova smreka, ki je stara okoli 130 let, visoka pa je približno 41 metrov, ampak tole je najboljši kader, ki ga lahko dobim, ker je povsod okoli gozd. Tudi ta mostiček je podrt. Pot je res kar v slabem stanju. Tu spet pridemo do razcepa. Ne smemo desno, ampak gremo levo na tole pot. Tukaj. In takoj zatem jo moramo tudi zapustiti na desno. Noter bomo šli, malo slabša. Ampak pridemo tukaj na malo bolj uhojeno. Tukaj bom spet prečil potok. Takole gor. Pridemo na tale travnik in gremo po desni strani njega naprej do konca. Smo na koncu travnika, kjer nas pričaka mostiček, čez katerega bomo šli. Takole. Prihajamo do novega mostička, drugega. Sedaj smo pa že bližje slapu. Prihajamo do Piračiškega slapu, ki je visok približno 5 metrov.
in ima danes, kot sem že slutil prej, res malo vode. Za prvo polovico maja zares nenavadno. No, takole se pa vidi iz stopnišča. Preden se pa povzpnem po teh stopnicah gor, grem pa še tukaj po rečni strugi malo raziskovati, če je kaj zanimivega. Sedaj sem malo više gor od slapu po strugi in sem našel tole mini soteskico, pa si jo pojdimo kar pogledati. Tako, prišel sem čisto do konca, mogoče če slezem še tam na gor pogledati. Še pogled na to sotesko z te strani. Gremo pa potoku še malo navzgor, da vidimo, kaj je tu zadaj. No, tako pa izgleda še ta del za sotesko, tole mini soteskico. Še en pogled od tukaj, kako to izgleda. Sedaj se pa vračamo iz te mini soteskice in bomo šli, kot sem že prej omenil, tukaj čez tale most, opoj v levo gor. In tukaj imamo take stopnice. Tako, še en pogled na to sotesko z najbolj levega konca, kolikor je bilo le možen, tako da si jo lahko v celoti ogledate. Sedaj se pa vračam nazaj iz tega razglednika na to sotesko. No, tu pa pridemo na konec te poti ob strugi. Tukaj so možnosti: levo Dvorska vas, desno Brezje in Peračica. Jaz pa se bom vrnil kar po poti, po kateri sem prišel, saj je veliko bolj zanimiva in lepa. Za zaključek današnjega dne pa še ena čisto kratka analiza. Pot je sicer prehodna, ampak je v malo bolj slabem stanju zaradi zadnjega vetroloma, ki je pot precej poškodoval. Na poti se že vidijo dela, da pot obnavljajo, tako da bo verjetno v kratkem tudi povsem lepo prehodna.
Kar se pa tiče same dolžine poti, prehodil sem 6 km pa 400 metrov, za to pot sem potreboval pa 1 uro in 55 minut z slikanjem in snemanjem vred. Če vam je bil današnji video všeč, ga lajkajte, za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija v objemu narave.